dobro dela, na mladih pa svet stoji. Tako da vesel sem v bistvu, da je Stine šel po mojih stopinjah in izdal evo prvi album. Tako da v družini se glasba ne neha. Kaj pa želiš za naslednje leto sebi in kaj želiš našim gledalcem? Ja, moram reči, da je prvič lepo videti, da ljudje spet hodijo na koncerte, da so koncerti razprodani, da imamo v bistvu mlade glasbenike, bende, ki rasturajo in so prekosili v bistvu staro gardo. Ne? No, seveda si pa želimo, da bomo tudi v 2024 še vedno na odrih, v dobri formi, ker smo rekli, da bomo igrali do penzije. Kaj pa želiš našim gledalcem? Gledalcem pa želim vse dobro. Prvo je zdravje in če je zdravje, je tu dobra volja in evo, čim več glasbe, sigurno se dobro počutiš potem.